Ja, jaz vas vse lepo pozdravljam v tem čisto prvem zajtrku z avtorji. In vas tudi prosim, da boste potrpežljivi z nami, kajti namreč predvsem občinstvo tukaj le v teli dvorani, zaradi tega, ker bodo AKTV-jevci, Akademska televizija, prenašali vse te naše pogovore z avtori, vsako jutro, še cel teden, tako da boste lahko tudi vi doma spremljali, v bistvu, če vas ni tukaj le v Portorožu z nami. Smo pa na festivalu slovenskega filma, danes je drugi dan in se bomo pogovarjali v bistvu zdaj le z dvema avtorjema kratkih filmov, ki smo si jih včeraj lahko pogledali pred celovečercem v prvem sklopu v amfiteatru, ja, tako nekako. In bom kar pozdravila zdaj tukaj le avtorja, in sicer Arona Horvata, režiserja filma Jogi in škatla. Ja. To je igrani študentski film. In pa Špelo Čadež, sem mogla pogledati, animatorko in avtorico kratkega animiranega filma Nočna ptica. Živa. Tako da, Aron, bom jaz kar s tabo začela. Jogin škatla je tvoj diplomski film, če se ne motam. Ja. Na akademiji. Ja. Zdaj, meni je zelo zanimivo, da si se odločil za žanrski film. Glede na to, vse po mojih izkušnjah na AGRFT-ju se dostikrat študentje manj odločajo mogoče za žanrske filme. Tako da me pač prvo vprašanje mogoče zanima ravno najbolj to, kako da si se odločil za žanrski film. Domnevam, da si tudi cinefil, ker mogoče niti ni toliko samoumevno za nekoga, ki gre študirati na AGRFT. Tako da mogoče, če malo več poveš o tem, od kje je ta odločitev prišla. Pa jaz mislim, da v bistvu sama ideja oziroma to, da je žanr, ni nastala tako, da sem se odločil zanj pa delal žanrski film, komedija ali kajkoli. Ampak načeloma, ko delam oziroma dobim kako idejo, izhajam iz določenega občutka, ki ga ne vem, občutim ali se spomnim v določenem trenutku v kakvi situaciji. In se mi zdi, da je ta film precej poseben, ima skoraj vsak prizor je neka izkušnja, ki jo sam poznam ali poznajo pač moji bližnji prijatelji, znanci. In nekak v bistvu preko tega sem prišel do tega, da kako to zapakirati v neko gledljivo vsebino in pač na najbolj zanimiv način. In je potem v bistvu je nastala ta žaner komedije na nek način. Ja, to je to. Ja, v bistvu sem te vprašala zato, ker se mi zdi, ne, zdaj, za komedijo veljajo določena pravila, ne. In so pač žaner je treba kar obvladati in biti nekak recimo Hvala lepa. Zdaj, recimo tudi pri scenariju, pisala ste ga skupaj z sošolko Leo Kukovičič. Tako, ja. Ja, tako da, v bistvu me zanima, no, a sta se pač poglobila zdaj v scenarije mogoče drugih komedij, kako ste recimo scenarije se lotila? Ker se mi zdi, da je nekako najbolj pomemben, sploh recimo dialogi, ki temelji v bistvu tvoj film tudi dost na dialogih. Ja, mislim, jaz vedno rad izpostavim Tarantina zaradi tega, ker pač je v bistvu neko katalizator, zakaj sem se odločil, da bom šel oziroma me navdušil za film. In se mi zdi, zato je dober, mislim, res da je komercijalen in da pač ima to ta nek svoj stil, kateri je zelo močen in v bistvu dela ogromni omažo, mogoče celo včasih preveč kopira za tebe, ampak je kot filmskem ustvarjalcu ključen, ker zaradi tega, ker v bistvu se naučiš ogromno od njegovih filmov in v bistvu preko tega, da delamo maže, sem jaz tudi spoznal ogromno predhodnih filmov klasikov in iz tega sem v bistvu jaz tudi potem ta dialog, ki ga v bistvu on ustvarja, se je v bistvu malo tudi prilepil na mene. Zelo mi je zanimivo. Zdaj imamo komedijo tudi tukaj v studiju, očitno, tako da. In, je pa potrebno. A vsi slišite drugače? Ne menjati. Okej. Naj bo
Ni problema. In je v bistvu pač, to je neka osnova, drugače pa seveda pač kot študent filmske režije se mi zdi, da je to dolžnost filmskega pač ustvarjalca, da pač pozna filme, predhodne filme, kaj je nastalo, zato da pač se ne delajo neke kopije, dobesedne kopije, ampak da vemo pač kaj je že nastalo in kako lahko pišče, se lahko črpamo, izhajamo, ki pa tudi hkrati zelo pač navdušujejo in inspirirajo in se mi zdi, da tukaj ta film je bil bolj, če bi rekel, pač mešanca nekih žanrov in pač po kom sem se zgledoval, bi tukaj definitivno menil Tarantina, Jarmuša in brata Coen, zaradi tega, ker sem hotel pač tudi malo, je diplomski film tole, študija tega, kako so v bistvu oni to naredili, tako tehnično kot vsebinsko, ampak še vseeno vsebino zapakirati tisto, kaj pa je na nek način moja izkušnja in pač tudi izkušnja tega, kako jaz doživljam to okolico, v katerem se jaz sam gibljem. Ne? Ok, se pravi, to so scenariji, ki so ti že poznani vsakdanjega življenja. Ja, recimo. Pa si zato sem mogoče tudi odločil za, za to, da tvoja igralska zasedba je potem sestavljena iz enega igralca, ki ima že kar neke kilometrine, se pravi Benjamina Krnečiča, ki lahko rečemo, da je skoraj veteran filmskih vlog na nek način. Da ga ni kle. če se ne motim, igralca Andraža Juga, ki pa na filmu še ni predtem. Tako je, Andraž Jug, ki je bil v vlogi Jogija, je v bistvu, to je njegova prva filmska vloga. In zato smo se sva se morala zelo temeljito pripraviti. Sva se ogromno krat dobivala in pač se družila in on res ni imel izkušnje na področju filma in tudi ni poznal tako film kot pač mogoče kakih filmski igralci ali pa seveda kaj prije z izkušnjami in zaradi tega smo morali res te osnovne zadeve predelati zato, da je pač on dobil ta občutek in se mi zdi, da je zelo se hitro uči, da ima pač za mene je bil to ogromen izziv in v bistvu zaradi tega sem bil tudi zelo vesel, da sem imel Benjamina za drugo vlogo, zaradi tega, ker je v bistvu on ogromno nudil sam in je tudi pomagal Andražu in pomagal je meni in sem potem jaz res lahko na tako rekoč pač na Jogija fokusiral in za njim naredil največ, kar se dalo, medtem ko pa je Beno od odzada je pač v bistvu še potiskal in tudi naredil v bistvu brez tako velike, čeprav on pravi, da sem ga lepo vodil, da pač je vse to delo, kaj sem jaz rekel, ampak meni se zdi, da sem jaz njega veliko manj režiral kot pa Andraža. Kako si pa v bistvu, koliko časa ste imeli za pripravo? Zdaj, recimo, da sta igralca dobila neko kemijo, ki ne vse zadnje igrata pač najboljša prijatelja, ki očitno cele dneve preživita skupaj in počneta stvari. Ja, jaz mislim, da pač določeni aspekti, mislim, film nikoli ne nastane takšen, kakršnega v bistvu si predstavljaš v svoji glavi, ampak s tem ni nič narobe, zaradi tega, ker nastaja nekatere stvari, katere so boljše, nekaj novega, kaj se v bistvu bolj spontano zgodi. A ste kaj improvizirali, si jih mogoče rekel, zdaj držte se scenarija, čist koliko sem ga jaz napisal? Mislim, jaz... Na pustite svobode v tem. Ja, ne verjamem v bistvu v to, da zaenkrat še... Ko sem delal kake vajice, pa sem delal za čisto improvizacijo, se to dejansko, mislim, da to ne obstaja na filmu. Kot sama improvizacija, ampak obstaja improvizacija na ta način, da smo vzvadili, da smo pač vzeli prizori in sem jaz prepustil, da naj naredijo kar, v bistvu, da ta samo neka esenca ostane, ostalo pa se naj, v bistvu, zgodi spontano. In potem smo v bistvu te bizarčke ven pobrali in smo pol uporabili v filmu, ne. In smo to zvadili in smo potem se na to fokusirali. Tako je v bistvu to potekalo. Zdaj film odlikuje ena posebna estetika, tako da domnevam, da ste se z direktorjem fotografije in scenografinjo v bistvu lotila dela tako v tem smislu, da ste neke reference pač poskupaj poiskali, kakšen je bil mogoče ta proces? Ste imeli kakšen film prav posebej glede fotografije v mislih? Mislim, jaz sem bil malo zmeden glede tega filma, mislim, da mi je to zdaj to največji izziv bil zaradi tega, ker je bilo ogromno mnenj za strani pač tudi mentorjev in pač nekih usmeritev in potem sem se počutil malo izgubljenega in sem na eni točki sem se moral res odločiti, da v katero smer bom šel. In
sem se potem v tej točki odločil, da bom prišel malo bolj na, na stiliziran izgled, zaradi tega, ker osebno imam tudi rajši, oziroma jaz filme rad gledam zaradi tega, ker me dajo ven čist drug svet. In ta drug svet je pač tisto, da se odklopiš od tega, te realnosti. Mislim, kaj, kaj to pomeni, da še vseeno je lahko to poučno ali ima več neko vsebino, ki pač aplicira na realnost, ampak da sem vseeno ne vem, v pravličnem svetu, če sem tako izrazil. In se mi zdi, da pač za stilizacijo, recimo filmi Wes Andersona ali pa tudi določene mere kakega Kubricka, se mi zdi, da pač to, to so ti neki klasiki, ki potem to dajo. In v takih filmih jaz rad uživam in potem najverjetne je tudi to razlog, zakaj sem šel delati pač stilizirano z temi barvami. In tudi kompromisi, ki smo jih delali z scenografko Nežo in z kostumografko Tino, je v bistvu izhajalo iz tega, da sem jaz dal pač neke te reference in je, pa tudi za Janom seveda pač fotografija je bila taka, da, da potem, ko smo imeli te neke osnovne lokacije izbrane, smo videli, kakšne so barvne komponente in potem smo tudi v, v gradu pač to probali čim bolj izkoristiti. Ne? To sem te že vprašala na enem drugem festivalu, ampak te bom še enkrat, ker se mi zdi zabavna zgodba. Namreč, kako vam je uspel najti dva rumena golfa? Ja, jaz sem v bistvu si želel nekaj bolj nekarizmatičnega, nekaj čist manj, kaj velik... A golf je preveč karizmatičen. Ja, se mi zdi, da tako res izstopa iz tega filma, ampak pa zdaj je v redu zaradi tega, ker se mi zdi, da to, ta barva in, in ta oblika tega avta doda neko to... Nek ta retro občutek in tudi malo nostalgije se pojavlja in v bistvu te dva lika res živita v neki preteklosti, se mi zdi, oziroma ne morata stopiti čez prag, mogoče te adolescence in je to... Je golf, je ta film, je golf, ja, se mi zdi, da posebila ta film, ampak drugače sem jaz res nekaj... Če, če bi lahko imel golfa, bi ga mogoče malo, še malo bolj... bolj imel ne, malo več patine ta avto. Torej, ta dva avto dela ta pač dokaj ohranjena in sta taka shiny in... Kje si jih pa našel potem? V bistvu pa to pa je pač Neža uredila z asistentko Mineo, ki sta pa potem one dve z Velenja, odkud smo pripeljali ta avto. Ja. Enega z Velenja, druga pa z Ljubljane, ali z Celja. Ja, dobar, ja. Odlično delo potem. Ja, torej, super je. Ja. eno najmočnejših orožij filma tvojega, še posebej pač zato, da vpliva na gledalce, ne, je seveda glasba. In v tvojem filmu, po mojem mnenju, super. Res izkoristiš glasbo in me samo zanima, kako si prišel do avtorjev. In kdo so sploh? Kdo so avtorji glasbe? Ja, v bistvu okoli glasbe pa tudi je pač v bistvu glasba tisto, kaj naredi feeling tega filma tudi med drugim. Mislim, saj je seveda kompleks, pa ta gmota celotnega izdelka, ja, ampak glasba je tudi en pomemben element in jaz sem v bistvu v montaži sem uporabil glasbo iz YouTube-a, teh glasbenikov The Roaring 420s, ki so v bistvu iz Dresdena iz Nemčije in sem imel glasba in potem, ko sem svojemu temu avtorju glasbe, Filipu, ki je v bistvu že zdaj končuje srednjo šolo, pokazal to glasbo, ni vedel to nekak pač prid do tega rezultata željenega in, in potem sem jaz moral kontaktirati pač te glasbenike in so oni bili res zelo odzivni in prijazni in producent mi je v bistvu potem tri pesmi iz tega albuma so mi prodali za zelo simbolično ceno. Ja. Ni preveč obremenjeval budžet pol? Ta, ne, ne. Tako kot recimo Tarantino verjetno. Ja, ne, ne. Ampak potem pa je v bistvu še vedno smo imeli ostalo podlago, mislim, te file, ko smo hrabili v glasbi, recimo, ko ona dva vdirata v avto in pride petko, tam se pač ta od The Doors of Roadhouse Blues odvrti in potem so v bistvu Filip so naredili cover tega, te pesmi, ne? Oziroma so priredili in malo pač ritmično, tako da pač ne bo dobesedna kopija. In pa v bistvu tak nastavim, tak pač teh že uveljavljenih glasbenikov plus nekih teh mojih prijateljev, kateri z veseljem pač so mi res pomagali in so se zelo potrudili, ampak je bil res
je bilo težko zadeti tisti ton in feeling tega filma. Jaz mislim, da ti je kar uspelo, tako da bi ti čestitala za film. Mi seveda to moramo vprašati, kaj za naprej. Mislim, da študija na Agrofetu, mislim, da ne boš nadaljeval, če se ne motam. Ja, v petek sem bil na spremnih za snemanje in žal teh spremnih nisem opravil. Tako da sem pač zdaj... Si freelancer. Ja, sem opravil za Agrofetujem. Zdaj veste, kje je, kako izgleda, tako da če imate kakšno službo za njega? Ne vem, ne vem, pač čim več bi rad ustvarjal, zdaj pisal, koliko se da. Pač izobraževal se, gledal filme, pol pa ne vem, mogoče bom naslednje leto probal kako tujino. Za Budimpešto se zanimam, ali pa mogoče kje za kak Dunaj, ali pa ne vem, bomo videli, pač... Okay. Iščemo opcije. Jaz v vsakem primeru želim veliko sreče. Hvala. Mislim, da si en aplauz zasluž. Špela, zdaj vprašala sem te, če te lahko tikam, tako da jaz sem zelo vesela, da si rekla ja. Tudi moje delo laže. Jaz bi začela s tem, da te v bistvu zdaj poznamo kot eno najbolj uspešnih slovenskih animatorov. Zdaj, tvoj zadnji film Bolest je bil prav... festivalski hit. Mislim, da je v bistvu osvojil nagrade na številnih festivalih animiranega kratkega filma. Čez 50 festivalov sem nekje prebrala, da je bilo to. Bila si tudi članica žirije festivala filmske animacije v francoskem Annecyju, ki je največji tovrstni festival na svetu, tako da kako zdaj ta breme uspeha, predvsem pa ta številna potovanja, zdaj zaznamujemo, kako tvoje življenje mogoče produktivnost tudi. A je to neko vprašanje, s katerim bi se, se sploh ukvarjaš? Ker si jaz si predstavljam recimo, da animatori rabite... mogoče ja, najprej v bremenu, mogoče kakorkoli sem se vsa, mislim, zdaj od bolesa sta 2-3 leta. Jaz seveda, kakorkoli sem se preprečevala, da o tem ni več, da se nočem vplivati na to, so bila pričakovanja. Kja kamer, ko sem prišla, pa povedala, da bom nek malo nov film, so bili vsi, a res, kje ga lahko vidimo? Bi bilo, joj, kaj pa, če ga nikjer ne bojo pokazali, kaj pa, seveda, tako. Pač jaz mislim, da si z vsakim filmom vedno na začetku. Vedno, z vsakim filmom je nov boj, z vsakim filmom, ne vem, je v bistvu nova zgodba. Tako da, ja, to breme pa je bilo malo, tako da zdaj, ki je film sprejet na... že kar nekaj zelo velikih festivalov mi je, tako se res malo skala od srca odvalila. Svetovna premiera bo, če se ne motim, v Kanadi. Ja, drug teden letim v Kanado, v Otavo, na festival animiranega filma, kjer sem pa jaz vedela, da še nikoli ni bilo nobenega slovenskega filma predvajanega, tako da ja, super, ne, čestitke. Mi smo imeli pa šanso. Bom poskušala čim lepši postaviti ta zgodovinski trenutek. Krasno, mi bomo držali pestine, seveda. No, že da je tam, mislim, da je več kot uspeh. Krasno. Se pravi, tvoj nov film, ki smo si ga včeraj ogledali na otvoritvi, nosi naslov Nočna ptica, kjer se podamo na eno nočno vožnjo zelo nenavadnim, ampak na nek način pa zelo domačim jazbecem. In me je zdaj v bistvu zanimalo, v mladini sem prebrala en prispevek, v katerem praviš, da to, da takrat je še bo film, a ne, o zasvojenosti. Je bil še drug naslov imel, mislim, da takrat. Ja, drug naslov imel še do skor predvčerajšnjim, ja. Okay. No, to me pa tudi zanima, ne, zdaj se pravi, neka tema tukaj je potem zasvojenost, naj bi bila. In seveda, pač tukaj, če ste gledali film, je ta jazbec alkoholiziran, zaradi tega, ker poje preveč hrušk. Ja. Nekak tako? Čisto iskreno, zelo z Gregorjem Zorcem sva pisala skupaj scenarij, izhajajo iz ene take čist drobne novice, take ha-ha novice, ne tiste pa še to ali nekaj tazga, kjer so v bistvu na cesti najdli jazbeca, so poklicali policijo in so imeli zelo velike težave tega jazbeca spraviti iz ceste. Sprav, to je resnična zgodba. To je resnična zgodba, ker so mislili, da je mrtvo, ampak je bil v resnici mrtvo pijan. In kar je mene pa pri tej zgodbici, pri tem ha-ha-ha, v bistvu zelo pač zbodlo v oči, je bilo pa, da je zaključek bil pa, ta jih bo pa, mislim, da je policaj rekel, ta jih bo pa slišal, ko pride domov. Da je v bistvu nek ta... ko pride alkoholizem v resnic do ne vem, resnične težavnosti, pa z njim ne znamo, če so družbi delati, ga pa v bistvu postavimo na nek rob. Mislim,
jaz imam v družini, pač mislim, da imamo vsi malo v družini te jazbece, na žalost. Pač vem, da se nisem znala v resnici drugače popasti to tematiko, kot kar naresti en projekt. Tako da v bistvu sem šla iz zelo osebnega razloga v to temo. No. Je zanimivo, ker tudi angleški naslov filma je Night Hawks. Ne? In tukaj sem jaz takoj, pač, ko sem prebrala naslov, tisto sliko Edwarda Hopperja, slavno v glavi. Ja, sej, to je bilo. V resnici je bil še do zadnjega trenutka, smo imeli naslov Jazbec na cesti. Mene pa v bistvu glede na to, da ta lik ni ne človek, ne jazbec, v resnici mi je vedno ta poimenovanje ga, to je jazbec, ga je v bistvu mehen mu je oduzel te človečnosti stran. In se mi zdi, da v bistvu je prišlo pa do čistega naključja, da sva z Gregorjem na družinski koledar pisala, da imamo z Andrejem Nahtigalom snemanje ponovno dialoga. In ko je Grega napisal Nahtigal, sva se spogledala in sva rekla, seveda, nočna ptica. Wow. Tako da v bistvu je tako prišlo do naslova, ja. Zdaj tudi tehnika animacije, ki se jo zdaj uporablja v Nočni ptici, se razlikuje od prejšnjih dveh filmov. Zdaj je k temu tudi prispevala tematika ali si pač želela mogoče zdaj drugo tehniko bolj... Absolutno sem si želela drugo tehniko spoznati. Dobila sem eno mizo, ki je hotela slovenska televizija vršiti na odpad. In v bistvu mi je ena taka čudovita, stara, veliko starejška jaz, taka 250-kilska miza, ki zdaj pri meni stoji v studiju, ki smo jo v šesto nadstropje mogli zvleči, ampak izselimo, mislim, da se ne več od tam ven. Tako da, ja, ampak jaz sem si ful želela v tej tehniki sprobati. V bistvu vse je še zmeram stop motion, vse se še zmeram dela analogno, slika, mislim, tokrat se pač ne oblikuje, ampak pač smo slikali, tamle sedita moja dva sodelovca, Matej Lorenčič pa Zarja Menard, ki smo skupaj to slikali in packali in... Ustvarjali, bomo rekli, ja. V bistvu smo zelo odkrivali tehniko, no, čist iskreno smo posneli po moje ene 30% filma več, ki ga nismo ustavili noter, ampak v resnici je bil del procesa odkrivanja tehnike. No. Jaz mislim, da bi morala zdaj štartati na nov film v tej tehniki, pa bi bila mehen bolj, bi lahko predvidla, kaj pa kako. No. Tudi mogoče ta soundtrack oziroma ta glasba, ki se jazbec vrti na radiju med tem, ko se vozi, je tudi to v bistvu plot enega eksperimentiranja? Ko sem jaz gledala film, se mi je zdelo, da te zelo neko tako meditativno stanje zapelje. Po drugi strani me je pa tudi nekako asocirala na te vinilke, ki si jih pač poslušal mogoče nazaj, ne? In so potem imela skrita sporočila pač nekje noter. Tako da, aj bo to mogoče kje na delu tukaj. Ja, v bistvu glasbo kako je snoval ali kakorkoli naredil Tomaž Grom, ki se mi zdi, da jo je naredil super. S Tomažem sva se spoznava iz otroštva, ker so naši starši ga skupaj žurali in sva imela v bistvu zelo v glavi, a veste, mislim, ne vem, če imate imeli podobne starše, moji so bili pač radi na zabavah, pač otroci smo pa pol pospali tam po mizah pa tako. In v bistvu sva imela oba nek ta občutek, ki je neka ta glasna glasba, ki je v bistvu, ampak ki je zelo nedefinirana. V bistvu sva šla zelo v to razbijanje tega, prav te atmosfere. No, ja, zato... prav, ko si, pa tudi že, ko si mogoče mečkan pod vplivom, pa so kar te odmevi. Ja, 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 sploh, mehen vsa ta atmosfera. Mislim, da jo je genialno zajel v tem, prav kar, kar sem si jaz želela od tega... otroškega spomina teh norih zabav. Ker... Veste, ta malo psihodelična Slovenija, tako na nek tak način. Tako ja, da... malo je, ja. Jaz sem hotela še mogoče se sam navezati na to, zdaj, a je to bila potem odločitev, da sta pa vseeno, da se vseeno dogaja v živalskem svetu, ampak sta pač policist, pa mislim, sta policista to, oziroma sta pač človeka in potem jazbec je še vedno žival, ne. Je bilo to pač zavestno tako, ali pač res iz te zgodbe samo izhajala, ali je bila kakšna metafora še tudi? Ne, ne, to je sigurno metafora. Jaz sem se hotela igrati s tem, kaj pomeni, da a je on žival ali ne, a se on z njima sploh lahko pogovarja, govori,
Mal je tudi ta prispodoba, da v bistvu si mrtv, ka žval. Tako v bistvu je dost v tem, pa tudi v bistvu, da je veliko lažji zavreči eno pijano žival kot enega pijanega človeka, čeprav na konc koncu, pa mogoče tudi na žalost ne. Ja, jaz se bom tudi tebi zahvalila za film. Upam, pač, da si ga bom lahko gledal še tudi kdaj drugič v Sloveniji. S tem bo verjetno Igor več imel zapovedati. Res? Da, ja, ne vem, domnevam. Kliša doma na Lifu. Na Lifu bo, ja. Aha, okay. Ja, potem pa Simon Popek, ne? Človek, ki ga treba vprašati. Morali me nekaj. Aha, bo, to sem hodila videti, ja. Tako da... Jaz bi Lana sam še imel intervencijo, a se mi tiši. Jaz bi se hvalil posebej še Mateju Lavrenčiču tudi, ki je naredil izvrstno špico za festival letošnji tudi, kako že... Torej, ne sem, da je sodelal s Čvele, tudi sodelal s festivala in hvala Mateju. Potem pa zdaj se v tem aplauzu pridružite vse ekipi. Da, hvala vama. Jaz bom pa prepustila tale sedež Ani Šturm, ki se bo pogovarjala z avtorema naslednjih filmov, ki smo jih imeli priložnost včeraj pogledati. Lepo pozdravljeni nazaj na Zajtrkih z avtorji. Tukaj z mano sta že Miha Možina in pa Maja Pretnar, avtorja filma Dom ljubi dom, ki se je včeraj kot prvi predvajal v tekmovalnem programu. Gre za dokumentarni film, ki govori o domu, mladinskem domu Malči Beličeve. V njem spremljamo zgodbe štirih otrok iz omenjenega doma. Zdaj, jaz bi mogoče kar začela z nečim, kar si včeraj rekla po projekciji, in sicer si se na projekciji zahvalila ljudem, ki delajo v tem domu, da so ti v bistvu dovolili, da lahko snemaš v domu. In me zanima mogoče, kakšni zadržki so bili mogoče na eni pa na drugi strani, da se je ta projekt sploh lahko realiziral. Ja, mogoče na začetku so imeli vzgojitelji malce pomisleko, kaj bomo dali ven, v kakšni luči bo dom prikazan in tudi zaradi tega, ker otroci, ki so precej majhni, tam od 8. do 14. leta v povprečju, v stvareh, katerih bodo govorili, a ne? To so bila ključna vprašanja, tako da sem ravnateljici mogla dobro predstaviti projekt, da je ona nekako dala zeleno luč in potem so tudi drugi vzgojitelji bili za, recimo. Ok, zdi se mi, da v bistvu pri takih filmih, kot je tvoj, gre za neke zelo delikatne tematike, tako da se mi zdi, da je najbolj zelo težko najdati neko ravnovesje med tem, kaj boš dal v film, kaj ne boš, kaj vključaš, kaj pa ostane potem na montažni mizi, kako je ta proces potekal. Ja, materijala je bilo, ne vem, 70 ur, ker snemali smo približno slabo leto pa pol, a ne, in... je bilo, seveda, zmeraj moraš imeti te neko etiko v ozadju, kaj, da se bodo vsi prisotni in vsi sodelujoči in vsi, ki se v filmu pojavijo, počutili vseeno dobro, ko vidijo film. Zato tudi je bil včeraj malce moj strah, kako bojo otroci zdaj sprejeli to, ker so včeraj prvič videli dejansko film v celoti in... Kakšna solzica je bila zaradi težkih stvari, ki so jih izrekli, ali pa družino konkretno, ki so jo videli. Konkretno pri tej punci, pri kateri družini smo bili tudi doma, je recimo to bil eden njenih zadnjih stikov z družino, ker praktično zdaj sploh niso več v stiku. Tako da je bilo za njo precej čustveno, ampak na koncu pod črto so pa vsi bili zelo zadovoljni, da so se videli na platnu in seveda smešno jim je bilo se gledati. Oni so bili pa v resnici tvoja najtežja publika, tako da če... Ja, dejansko sem pred njimi imela največjo tremo. Joj, samo da ne bo kdo nekaj zameril, se počutil slabo, da bo dojel znotraj konteksta, zakaj smo določeno stvar morali vključiti. Mogoče bi tukaj se malo navezala še na Miha, ki je sicer režiser, ampak pri tem filmu je pa sodeloval kot direktor fotografije.
Pa se mi zdi, da sta mogoče oba dva uspela zelo tako intimno iti v ta življenja, v te zgodbe. Ne vem, ti imaš tudi, si se že prej z nekimi podobnimi tematikami ukvarjal v kratkem filmu dokumentarnem Rejnica, pa me zanima, če so te izkušnje tudi ti kaj prav prišle in kako sta se lotila snemanja. Ja, pač v bistvu, glih takrat sva se srečala, ne, ker sem jaz končal Rejnico, pa mi je Maja rekla, da razmišlja o tem projektu, da v bistvu že ne več časa hod k tem otrokom in dela z njimi kot prostovoljka. In se mi je pač del zanimiv, tako da že sam, ne vem, če bi se prej mogoče spustil ta projekt, ne, pa sem pa pač prek te Rejnice sem že malo, sem je malo začela tudi bolj zanimati mogoče te teme, ne. Pa tam sem imel sicer jaz neko osebno poznanstvo tudi s to gospo, ki sem jo snemil, pa pač mi je rečmo to pomagali, tukaj pa pač je bilo treba zgraditi, ne, nek na odnos pa neko zaupanje med nami, tako da sicer otroci te kar hitro sprejmejo tukaj, sploh pa ta naša skupina, ne, so bili taki pač zanimivi liki, ki te tudi vzamejo zase, tako da pač ne vem, kaj je že bilo vprašanje v smislu, če mi je pomagal, če mi je pomagal to, kar sem prej jaz delal. Pač ja, ne, celo življenje do zdaj mi je pomagal, da sem še to delal. Je, vsaka izkušnja nekaj pri dodah tem. Mogoče bi se kar še navezala na to, da mislim, otroci so pred kamero najbolj veliko bolj naravni, pa malo manj zadržani kot odrasli. Ali to drži, ali sta imela to izkušnjo ali ne? Kako je bila pa mogoče njihova reakcija, kako so oni doživljali to, kakšni so bili? Zanimivo je bilo to, da so oni začeli dejansko nastopati pred in se boriti za pozornost naše kamere v določenih trenutkih. Ampak potem pa, ko smo mi bili nekaj časa tam in smo snemali, je seveda prišlo do tega, da ujameš tisto pristnost med vzgojitelji njimi, mogoče kak krik, kak krek, stvari, ki pač jih nezavedno človek počne, ker je dejansko to njegovo življenje, ki ga ti beležiš. Tako da so se pa kar borili za pozornost. Ja, mislim, kakšni so pa tudi v bistvu že v začetka niso želeli sploh biti snemanja, ne? Ampak si tudi pol počas videl, da čeprav so se vedno zakrivali ali pa so pač izrazili dejansko z besedami, ne? Ne me snemati. A ne, jaz ne bom v tem filmu, ampak so pač tudi pol nekako tako se počas pokukali v kadre noter in tudi hotel v bistvu biti prisotni, ne. Na koncu itak vsi hočejo biti, ne. Pač prisotni dejansko. Recimo ta fant, ki je govoril od začetka, mene boste ven rezali, jaz ne bom not. Zdaj najbolj hoče nadaljevanje in da ga še snemamo. Kako pa ste se odločili, da boste izbrala pač te štiri zgodbe, pa zakaj ravno te štiri? Zanimivo je to, ker smo mi dejansko imeli materijala še več in še dodatna dva fanta, ki smo jo tudi snemali, ampak smo videli recimo, da zgodba ne gre toliko naprej kot pri teh protagonistih, ki smo jih izbrali. Tako da zdaj so se mi zdi zelo raznoliki protagonisti, se pravi od najmlajšega do najstarejše punce Aleksandre, ki že odseva ta kritičen odsev na starše, ne idealizira jih več in je najdlje v domu in je 8 let v domu in se zaveda, pride do tega spoznanja, do kjerega oni še morajo priti, da je dejansko tam dobro in da je to pozitivna stvar, ki se je zgodila, da je bila nameščena v ta dom. Tako da so zelo raznoliki, ne. Sandi je najbolj pozitiven karakter, ki zmeraj nasmeji in je zelo simpatičen, zelo fotogeničen. Punce pa vsaka različna na svoj način. Nekateri se dogajajo ljubezni in samo te tipične najstniške stvari, druge pa so bolj resne tematike, recimo pri drugih prisotne. Malo drugačne. Pa ste v resnici tudi skozi montažo nekako najdel to zgodbo. Zdi se mi, da tudi film zelo lepo to neko rdečo nit najde in jo vleče čez cel film. Pa mi mogoče zanima, kako je, rekla si, da ste imeli zelo veliko materijala posnetka čez 70 ur. Kako je pa ta sama montaža potekala? Kako se odločiš, katere zgodbe boš dal noter, te mogoče bolj nagovorijo, ne? Mislim, jaz sem recimo zelo organiziran tip glede montaže in tega in vsakič, ko sem prišla domov, sem si po mapicah razporedila in napisala, kaj se v tej mapi dogaja in snemalne dneve popisala in tako. In potem, ko je prišla na vrsti montaža po enem letu snemanja,
sem z montažerjem Andrejem Nagodetom sva si dobesedno nekako pogledala ves material iz tistih 70 ur skrajšala na 10 ur dobrega, na 5 ur dobrega materiala in iz 5 ur na dobesedno popisala klipe, sekvence, ki bi prišli v poštev, jih sprintala, dala na omare in začela premeščati, kaj bi šlo skupaj in iz 5 ur nastane 2 uri pa pol, iz 2 uri pa pol na koncu ura pa pol. Me pa mogoče zanima, če si, koliko si imela že, pač ti si scenaristka in režiserka tega filma, pa me zanima, koliko si imela že v začetku neko začrtano idejo, koliko si imela zastavljen, kako bo to zgledalo in koliko te je v bistvu mogoče pol material pelo v neko drugo smer ali si vsem sledila malo te ideji. Mogoče to lahko tudi Miha pove, kako dobro sem ti recimo na začetku predstavila projekt ali pa ne. Vedel si osnovno idejo, kaj se dogaja in kdo so. V bistvu smo pa mi protagoniste tokom filma šele spoznavali in, in so nam nekako zlezli pod kožo. Jaz sem pol leta bila že pri njih, tako da osnovo sem vedela, kdo skriva kaj in kdo ima potencial. In dejansko sem z njimi izvedla tudi filmsko delavnico, kjer so oni snemali in tisti, ki so kazali afiniteto do tega, da bi želeli biti pri nekem projektu zraven, tiste smo dejansko pograbili in imeli veliko srečo, da so bili pravi. Ne? Ja, na začetku si rekla, da bova tako imela ene 5 snemalnih dni. pa... ja, mislim tako, no, približam tam nekaj, da bova rečmo ene parkrat snemala. Pa sem bil tako, ja, ok, pol sem za, imam ta čas. pol pa se je to kar razvilja. Sam pol, ker se enkrat itak notera, ne, te itak potegne v projekta, ne, pa pač hočeš ga delati, hočeš snemati. Ampak kje smo že zdaj bili, kjer je bilo vprašanje? ja, koliko je bila začrtana? Ja, kako smo sledili stvarem, ja. Na začetku pač se mi zdi, da itak nisi mogla vejati, ne, kaj se bo zgodilo, pa tudi kaj točno res boš lahko potegnila ven, ne, iz tega filma. Sam se mi zdi, da je bilo ful dobro to, da si že prej hodila k njim, pa si pač jih res spoznala, pa pač v bistvu tudi se z njimi spoprijateljila. Ne. Tako da, meni se zdi, da dejansko noben ni vedel, kaj se bo razvila, ne, ampak vedela si pa, da se hočeš pač osredotočati na same otroke, ne, pa na neko njihovo izkušnjo. Pa recimo pri intervjujih so bila dosti zastavljena vprašanja, v katero smer gremo in vedeli smo že od začetka, da želimo otroke posneti na začetku šolskega leta, po zimi, spremembo in zaključek. Ne. Tako da z vsemi smo v vseh različnih letnih časih snemali. Tudi podobna vprašanja smo jim zastavili, da vidimo, če zdaj pride do nekega drugega zaključka. In dejansko se vidi tudi skozi te pogovore, kako oni rastejo in kako se jim mnenje spreminja, recimo. Mogoče bi sam še eno vprašanje glede, mislim, pri filmu ste bili zelo sicer majhna ekipa, ampak zelo mlada ekipa, kjer gre mogoče tudi ena pohvala produkciji Sever in Sever, ki se mi zdi, da vedno podpira projekte. In film, zdaj na koncu, sem tudi priključila. Tako da, mislim, pač kako ste bili zadovoljni samim tem delom, ste dobili dosti financ, pač je to je zelo low budget film. Zanimivo vprašanje. Financ nismo dobili nič, evrov, trenutno še, tako da nekako pri nas gre zgodba tako, da se prijaviš na filmski center in zdaj normalno subjektivne ocene so in jaz zmeraj pravim, da očitno so bili drugi projekti boljši, so jih nekako bolj prepričali, mi smo pa vseeno želeli ustrajati naprej in smo se odločili, da snemamo naprej in skušamo dokončati film in hvala Bogu nam je to uspelo in ja, ob podpori zelo dobrih sodelavcev, ljudi, ki so bili pripravljeni delati za stojn, smo to uspeli. Zdaj pa na koncu, tako kot sem rekla, ja, v bistvu Sever produkcija in Iridium film sta nam pomagala, da nekako to dokončamo, izpeljamo, ampak zopet te neke kompenzacije, zmeraj moraš nekoga prositi, da ti naredi neko uslugo za stojn, zato ker verjameš v projekt in upaš, da bo njih isto prepričal in da bo še kdo drug prepoznal potencial projekta in da nam bo to mogoče za naprej odprlo vrata, da nam bo lažje ustvarjati. No, tudi jaz upam, da bo ta projekt dobil še kakšnega podpornika, ker se mi zdi, da si to res zasluži. Hvala vama za tale pogovor. Mi pa nadaljujemo potem zajtrkom še, kjer bo imel Igor Prasl pogovor z Damjanom Kozoletom in sicer o filmu Nočno življenje, pa tudi o kratkem filmu Meje.
tako da vabljeni, da še ostanete z nami. Rekel, da v soboto, ne, se pa vrti moj študentski film. Slastni glus, tako da ob dveh v soboto ste vabljeni tudi veliko drugih dobrih filmov v tem sklopu, ne. In to je to. Hvala. Bomo s tabo tudi še pogovarjali. Ja, bomo. Hvala vam. Lep dober dan oziroma nadaljevanje dobrega jutra in zadnjega zajtrka z avtori za drugi festivalski dan. Z mano sta Damjan Kozole, režiser filma Nočno življenje, celovečernega igranega filma prvega v tekmovalnem programu in prav tako kratkometražnega filma Meja, o katerem bomo tudi kaj rekli, in Jernej Šugman, igralec v filmu Nočno življenje, v bistvu Milan Potokar. Hvala, da sta z nami. Moram povedati, da je včerajšnja projekcija se je udeležil tudi Miladin Čolaković, DOP, ki je priletel iz Beograda, ampak je moral zaradi nenapovedanih okoliščin že zapustiti kraj zločina, v bistvu, kako bi lahko rekli, in se je vrnil v Beograd. Še veliko drugih, ki so bili včeraj, tudi Pija Zemljič, igravci, se itak zelo zaposleni in se vračajo v gledališča. Ne? Še dobro, da so lahko prišli včeraj na projekcijo v Portorož. Demo, zdajle, pričakovan film, ne? O njem se je že veliko pisal, veliko govoril, mediji so poročali, čestitke za nagrade, mednarodne tudi, s katerimi si prišel v Portorož. V bistvu tudi zelo pogumna odločitev. Film smo nekako čakali že lansko leto, ne? Pa je bilo kar, mogoče bi spregovorili najprej o tem, kako dolg je bil ta proces v bistvu kar, koliko 6 let, 7 let se mi zdi trajalo. Tvoj zadnji celovečirec posnet leta 2009, če se ne motim v bistvu, ne? Torej Slovenka. A je to en proces, ki je normalen, naraven, tudi potem verjetno iz produkcijskih vidikov, zdaj Daniel Hočevar ni tle z nami, da mi nam še to bolj pojasnim, ampak tudi ti verjetno zelo veliko veš tu od sami produkciji. A je bilo to pač zaradi zbiranja sredstev, a je bilo to zaradi prijavljanja na razne natečaje, na razne tudi scenaristične delavnice, razvoj projekta in tako dalje. Ali je pač ta dolgo obdobje trajanja tega filma povzročeno s kakšne druge razloge? Ja, zdaj, moj prejšnji film je imel tle v Portorožu premiera 2009, zdaj smo 2006, se pravi 7 let. Meni kot avtorju se seveda zdi to izjemno dolga doba, ampak mislim, da je to nekaj, kar je en dost realen proces v Sloveniji. Ker, če pogledam 2009, se spomnim, da je tisto leto je bil Šterk, ki je zdaj letos isto s svojim prvim filmom takrat. Takrat je bil Lapajne, ki filma še ni posnel. Skratka, to je neka realnost v Sloveniji. Prvo, kar je, čakaš in traja, da prideš skozi razpise v Sloveniji. Drugo, teko produkcije vzamejo dodatno leto. Tretje, res je, da je film praktično v Ljani skor bil končan. Glede na to pa, da sem imel še neke dileme in sem potem kasnej film še enkrat premontiral, kar se je tudi, mislim, da nekako splačalo, smo se odločili, da ne hitimo in da počakamo. Tako da je cel proces, od takrat, ko sem se začel ukvarjati z idejo tega filma, to je pa bilo nekako tam pozno 2010, pa zdaj se pravi dobrih 5, skoraj 6 let, tako da kar ena dolga doba, neka, mislim, je kar zahtevno zdržati z neko idejo tok časa, živeti s tem in verjeti v neki, kar je v resnici bila dost tvegana ideja, ker ne gre za klasičen film in je na koncu vse skupaj dost dobro išlo. Film je bil pač premier v Karlovih Varih, tam je bilo dost vse skupaj v redu, tako da zdaj film tudi dobro laufa naokrog in se vse skupaj dost dobro izteklo. Nekje sem prebral, oziroma veš, ko se film toliko časa dela, pol se že kakšne legende pojavijo, ne, pa zgodbice, pa tako, ne. Da je začetna ideja bila čist drugačna. V bistvu je klinični center bil kot prostor, kjer se vse dogaja in naj bi se prepletalo v njemu 3, 4, 5 različnih zgodb. Je to res? To je dost, ja, mislim, približno tako je bilo. Skratka, najprej so bile 3 zgodbe,
Potem je ena odpadla, potem je odpadla še druga zgodba, na koncu je ostala samo ta, ki je inspirirana z Baričevičem. Danes je ves čas, se zdaj govori, da je to film o Baričeviču, ampak to je bil samo en del te ideje nočnega življenja, ki sem jo potem razvil do konca, ker sem skozi ta proces dela počasi luščil tisto bistvo, ki me je v resnici zanimalo. In film je nastajal v večjih fazah, nastali je ogromno verzij scenarija. Prve in vse, mislim, da čez 15. Prvih, recimo, 12 sem napisal z Ognjenom Siličićem, s kolegom iz Zagreba, tudi izvrstnim režiserem, s katerim delava veliko projektov skupaj. Potem je pa zaradi produkcijskih razlogov in zaradi koprodukcijskih razlogov, je, moram povedati, da je ta film posnet v dveh delih, kar je tudi predstavljalo določeno težavo. Mi smo vse eksterjerje posneli oktobra 2014, vključno s tam, kjer ti ležiš v cesti. In vse vstope v klinični center, vse vstope v stanovanja od Pije smo posneli oktobra, potem smo pa mogli ustaviti snemanje in smo nadaljevali še na naslednjo leto, 2015. In je dobesedno tam, kjer je Pija vstopila, je potem morala nadaljevati v tri mesece kasneje. Ne govorim samo zdaj v fizični akciji, ampak seveda tudi v nekem stanju na njenem obrazu. Tako da je bilo to kar zahtevna stvar. Jaz sem se vmes že zdaj, kaj je bilo osnovno vprašanje, malo sem se že zgubil. Ne, govorili smo o tem, da je zgodba imela čist drugačen začetek. Ja, in je praktično... tako da, no, pomembno je to, zakaj sem govorim o tej luknji, ker vmes teh tri mesece, ki smo čakali, sem pa izkoristil za to, da sem ves material, ki sem ga dotakrat posnel, že zmontiral, vsaj na grobo, ga pregledal, analiziral in sva z Uršo Menard, ki je bila asistentka oziroma pomočnica režije, začela še enkrat predelovati scenarij na osnovi materiala, ki sem ga že imel. Skratka, zdaj se mi je, če je že produkcijska kazen, da moram delati premor vmes, kar je res za režiserja izjemno zoprna stvar, da probam to izkoristiti in da vidim zelo natančno, da naredim prav eno klinično analizo materiala, ki ga imam tam, in psihološko do konca probam do detajle izdelati stvari za vnaprej. In tle sem pa potem z Uršo napisal še praktično dve verziji, zraven je malo sodelovala tudi Pija, in skozi se pravzaprav ta projekt samo luščil, ko ena čebula, samo luščili smo stvari, in prišli do tistega, kar me v resnici zanimal. In v resnici za mene je to film o neki družbi, ki jo preveva strah, v kateri si dejansko ljudje danes ne upajo več nič narediti, o tem, kaj lahko sproži en tak nepredvidljiv dogodek, in o tem, da pravzaprav peku te ljudi čaka šele po odjavni špici tega filma. Mm-hmm. No, to je zelo zanimivo, ta proces nastajanja scenarija, in tudi atipično, ne bi rekli, in v bistvu se tudi zaradi tega vidi in pozna na filmu, da je zelo grajen in zgrajen in ta atmosfera, da nekako se stopnjuje. Ne? In zdaj pač tlele vloge, predvsem Pije Zemljič in tudi Šugmanova, v bistvu kot nosilca igre, sta zelo, zelo, zelo dobro izpeljani. Predvsem s Pijo Zemljiča ste imeli še posebne vaje, recimo v smislu pogovorov, debat oziroma izražanja stanja z obrazom, z mimiko, s pogledom. Ne? Je bilo potrebe potem, ali se je ona sama že našla? Ne, bilo, ker Pija je, najbrž jo poznaš, Pija je čisto drugačna po karakterju in ko je scenarij prebrala, je rekla, jaz bi tisti moment, ki bi me poklicala, začela tult od groze. Ne? Skratka, jaz sem pa imel idejo, da je to film o tako grozovitem strahu, da odtrpneš, da enostavno samo še procesiraš, kaj narediti v tistem trenutku. In sem imela dolge pogovore, ogromno sva se pogovarjala. Pravzaprav Pija je na začetku mogoče celo imela malo težave s tem, potem se je pa med snemanjem zgodil se je ta mariborski primer ravnatelj. Uh-huh. Ko so ga posneli in potem so tisti posnetki šli ven in je potem človek naredil samomor. In spomnim se, da je takrat, tist dan, ko je to prišlo ven, da je naredil samomor, da me je Pija poklicala, takrat nismo imeli snemanja, in je rekla, ej, vse mi je jasno, o čem, kaj misliš. Mm-hmm. In to je bil en tak turning point, ko od takrat naprej je Pija popolnoma razumela, mislim, Pija je postala Leja. No? Mm-hmm.
Tako da je ta film v resnici, v medijih se dosti govori seveda jasno, ker je ta prizor z Jernejem inspiriran bil s tem primerom Baričevič, da je to film o aferi Baričevič. Ni. Ta film je v resnici film o nekem stanju družbe, v kateri se je zgodil primer Baričevič, v katerem se je zgodil primer mariborskega ravnatelja in v katerem se je zgodil uboj, umor direktorja Kemičnega inštituta. Skratka, to so tri situacije, ki mislim, da sicer niso običajne za to družbo, ampak v katerih so umrli trije ljudje. In nekako se mi zdi, da to neka atmosfera, ki sem jo probal zajeti noter, da je to neka družba, ki ni več družba izpred 10 let, ki sem jo poznal. Jaz sem mislil, da je Slovenija izjemno varna družba. Ampak da so tle v zadju v resnici neke močne sile, ki ti lahko zelo hitro spodnesejo tla pod nogami. No, konec koncev se je zgodil en tak medijski umor tudi pred kratki na našem področju, v bistvu, ko so Jošku Rutarju lansirali tudi na nek način novico in v bistvu mislim, da ni primerjava s temi tremi primeri, ki ste naštevali, ampak kam gre ta družba, ne? Torej mediji postajajo vedno bolj v bistvu nosilci neke politične agende ali pa ne vem česa, ne? Kjer posameznika zakoličijo lahko in ga uničijo v bistvu z enim kratkim člankom. Ne? Ja, meni je to, kar se je dogajalo z bivšim direktorjem SFC-ja, jaz sem pa takrat glih končval film oziroma počas je bilo na tem, da gremo v premiero, bilo na nek način res tragikomično. Tragično zaradi tega, ker je na račun nekih potikanj ni bil potrjen, komično pa, ker se je dobesedno to, kar se v mojem filmu v resnici govori, se je dogajalo, kot da bi nekdo ta scenarij prebral in ga uporabil proti direktorju, ki je stal za tem projektom. Tako da danes živimo v družbi, kjer so diskvalifikacije nekaj čist normalnega. Se če smo na področju kulture, je tle primer še Ksevta, kjer so isto Mihata napadli. Je primer Metoda Pevca, ki je bil predsednik Nacionalnega sveta za kulturo, kjer so ga napadli z diskvalifikacijami. Tako da živimo v družbi, kjer se z mediji seveda zelo manipulira. Moram pa podariti seveda, da moj film ni film od samo nevarnosti medijev. Ključen strah, ki ga projecira, ki ga ima glavni lik, se mi zdi, da je vseeno bolj strah o komentarjih, ki se zgodijo in sprožijo na internetu, ko take afere pridejo ven. Tam se mi zdi, da se šele zgodi ta pravi masakr, in tako je tudi bilo primerom Baričevič. In tle treba povedati, ne, da te komentarje brutalne, pa zdaj ne mislim samo konkretno Baričevič, ampak nasploh, ne, da to ne pišejo psihopati. Ne. To pišejo naši dragi sosedje, prijazni ljudje, s katerimi se pogovarjamo in ki jim sam neka tanka opna civilizacijska preprečuje, da bi šli prek meje naprej. Ne. In internet je seveda idealen, zato skratka, mislim, da je ta lik Leje zelo ozaveščen, da se zelo zaveda, kako danes živimo in kako v medijski družbi ne moraš nič skriti. In na drugi strani imaš na koncu tega doktorja, ta makedonski gravec, ki pravi, važno je, da si živ, zdrav in tako naprej. In zdi se mi, da Pija tam s pogledom zelo jasno mu da vedeti, da to ni dovolj danes, ne? Da ne verjame v to. Dobro, mogoče bi predali mikrofon še Jerneju z nekakšen logline filma je Ljudje grizajo hujše kot psi. Mislim, da ste to tudi na plakati, pol dal, če se ne motim. In se mi zdi, da ta stavek, ki sem ga tudi včeraj po ponovnem ogledu filma, mi je ostal dejansko v glavi in mislim, da je nekak opis. Zdaj, ti si pa res bil zgrizen, ne, v bistvu. Zdaj, to, že samo to dejstvo pač si se, ti je to bilo prijetno ali neprijetno, oziroma kaj si moral vsem v glavi narediti, da si pač prišel do te mase človeškega mesa, ki leži na betonu in pač krvavi vseh por. Pa še to, mogoče tudi še za Damjana, mogoče ta maska, ne, sama na Jerneju, niti ni bila toliko zelo eksplicitna, ne, zdajle, včeraj smo se malo debatirali, malo primirali z grozljivkami, kakšnim, ne, smo rekli, ujedili so pa lansko leto res to naredili, tako da se je en kos videl stran, je meso viselo, pa čreve so vam pogledali, pa neki, ne, zdaj, niste hoteli toliko brutalno, verjetno, je pa bilo očitno in je bilo vidno, da res, da krvaviš in da si tik pred tem, da umreš, ne.
Ja, ni bilo, ampak jaz se spomnim prav tih pravih slik, se pravi, ko je prišla ena slika, meni se zdi takrat pri tej aferi Baričevič, v javnosti je mene prav presunil, koliko pravzaprav spoh nič ni tako krvavo, ne? Spoh nič ni zgledalo tako vsaj meni. Ena sicer malo večja rana, drugače pa ni bil masakriran, kot bi si človek predstavljal, vse tako se je meni tako zdel. Ne? Tako da smo mi v bistvu tukaj v filmu naredili močnejšo masko, kot se meni zdi, da je bila takrat tuna. Ampak seveda film in realnost nista eno in isto. Ne? Kako ste me vprašal, kako sem prišel do te mase, ja, ne? Ja. To še cel življenje delam na tem, da sem prišel do te mase, ki leži tam na tleh. Pač veliko dela je bilo treba vložiti. Ja. No pa to pač igralec, ki režiser od njega zahteva, da odigra polmrtvega človeka, ne, v bistvu, ki sam še hrope oziroma da iz sebe. Vem, da je bilo mrz, ne, blazno. Dve stopinji je bilo, ja. Spomnim, da so rekli, da mi je Duško je rekel, Milavci je rekel, ne skrbi, bomo ogrevali asfalt, bomo ogrevali asfalt, bomo imeli nekaj. In potem sem prišel tja, sem rekel, a bomo ogrevali? Ne, ne bomo, se ne da, se pozna flek na tleh in ne moramo, tako da je tist preč odpadl. Ne, sej, meni je bilo v bistvu na nek način, moram reči, kar zabavno to snema. Sej, ne rečem, da je bilo ne vem kako prijetno, ampak mi je bilo zabavno, no, pravzaprav, ne. Lušta, pa tudi moram reči, da res ekipa je bila fantastična, res tako sem se čutil, kot res kot en razvajen otroček, ki vsi skačejo okrog njega in da bi bilo ja vse v redu. Res so lepo skrbeli za mene na čelu z Namjenom, tako da ni bilo nobenih težav. Dobro, omenil si v bistvu tudi scenografa Dušana Milavca, on je tudi povedal eno anekdoto, da se je prvi zgodil, da je klinični center v oranžno bil prebarvan in da so vsi zelo veseli bili tam zdravniki, da res malo to, da je popestrilo jim vsak dan, ne, ampak ste pa potem morali vrniti v prvotno stanje, ne? Ja, mislim, za moj okus je klinični center res čist kičast, to so hodniki, so eni so rdeči, eni so oranžni in tist, kar so nam dovolili snemati po težkih pogajanjih, namreč niso glih rade volje pristali. Smo se potem na konc zdelali, da lahko bo ta neko peš, kot smo. In spomnim se, da po snemanju sta bile dve peticiji. Ene sestre so pisale, da želijo, da se ohrani tako, kot je, druge pa, da se vrne nazaj. In mislim, da so potem te druge zmagale, tako da je spet oranžno tam. Je pa zanimivo samo mogoče to, no, da je točno ta hodnik, na katerem Pija skoš čaka, točno tam ta doktor Radan takrat ordiniral tiste noči, ko smo mi pač tam snemali, tako da se skupaj bila ena taka čudna. Še eno vprašanje imam za Jerneja, pa imamo še 5 minut, pa bomo še nekaj v mejah rekli. A je tebe zanimalo, si vprašal Damjana zdaj, kaj pa, kako se pa to zdaj, kaj pa res se zgodilo oziroma, veš, kaj ste, ne? To, kar se vsi potem sprašujemo. Sej, kot ste najbrž opazili, ne, film noče nikakor odgovoriti na to vprašanje, kaj se je zgodilo. Ne. Zdaj jaz, ko sem to igral, sem seveda imam neko svojo, sem imel neko svojo razlago, kaj se je zgodilo. To vprašanje, če ima Damjan sploh isto, ampak jaz sem nekako imam eno svoje pokritje, kaj se je zgodilo, pa niti ga ne bom govoril, ker nočem, ne, ker tudi to mora ostati enigma, se mi zdi. Ravno to se mi zdi moč tega filma, ne, da pravzaprav vsi fakti ostajajo enigma in pravzaprav s tem govori film o tem, da fakti niti niso tako bistveni. A ne. Bistvena so vedno samo stanja, atmosfere, kaj se okrog teh faktov dogaja. Ne. Sami fakti pa pravzaprav niti niso tako zelo pomembni. A ne. Pri tej aferi, tega, ki si omenil, tega ravnatelja, nas pravzaprav čist fakti sploh ne zanimajo. Ne? Zanima nas atmosfera, kaj se je zgodilo pol, kako so bedi na to reagirali, kaj je družina reagirala, take stvari ne zanimajo. Ne? Sam fakt je pa pravzaprav pade takoj v pozabo. Ne? In tukaj mi je to zelo všeč pri tem filmu, da pravzaprav o tem faktu, kaj se je zgodilo, prav čist nič ne govorimo. Dobro, imamo še par minut, ne? Se mi zdi, zdaj, ali kakšno vprašanje še za občinstvo? Tam morda nimajo tega konteksta, kot ga imamo mi zdaj avtomatično, ne, nekako sploh potem, ko se je odgovorili v filmu. Kako so si, a so si oni mogoče na kakšne druge načine razlagali, imate kakšen feedback že? Ja, film je imel zdaj 5-6 festivalov ima za sabo, tako da sem tudi, večinoma sem bil tam, tako da sem v kontakt s publiko. In mislim, seveda jih je, če smo prišli potem tudi do te inspiracije, ta zadeva vedno zanimala. Mislim, zelo nazadnje sem bil na Mačarskem, je šlo tako daleč, ko smo se zapletli v Baričeviča,
da so jih na koncu mogli prositi publiko, da grejo ven, ker enostavno niso hoteli odnehati, to, ki jih je cela zadeva zanimala. Ampak brez tega dejstva, kaj se je zgodilo, mene je tudi zanimalo, kako bo film funkcioniral zlasti pred Karlom in Vari, ampak očitno funkcionira kot neka metafora te družbe, skozi nek bizaren dogodek, skozi neko tragično nesrečo, kot neka metafora družbe, v kateri živimo in tako so ga prepoznavali na Češkem, bil je v Sarajevu, bil je na Hrvaškem, na dveh festivalih. Tako da ni bilo nobenih problemov. Bolj me je pravzaprav potem, ker je film bil prej že zunaj, zanimal, kako bo reality check tle doma. Glede na to, da se mi zdi, da je s to afero nekaj podobnega kot s filmi, ki so nastali po literaturi, da imamo vsak svojo idejo, kako bi morala zgledati, kdo bi moral igrati. In tako da neke odzive zdaj pač že imam, se mi zdi, da je pa tudi sem nekako se distanciral in opozaril seveda, da je ta film res samo inspiriran in da govorim na čem drugem, ne pa o tem hudanit. Jaz bi se rekel, ampak to špekuliram, da mogoče celo tujci celo lažje gledajo. Mislim, da smo mi malo obremenjeni, nekaj pričakujemo, nekaj vemo in si že nekaj mislimo, maštamo, kaj bi vse zraven mogli biti in tako naprej, ker poznamo to zgodbo. Ne? Mislim pa, da tisti, ki tega ne pozna, gleda samo film. Ne? In lušči in vidi te metafore, o katerih Damjan govori, mi pa teže vidimo metafore, ker poznamo konkretni primer. Ne? Meni se je zdelo, da ima ves čas ta avtomatičen občutek krivde, ki ga ima ona. Oziroma, tako sem jaz videla, pač, kada je zdaj takoj je že vedela, kakšen bo odziv in zdaj imela ves čas ta občutek krivde, ko sem ga čutila. Tako da zaradi tega me je bilo to zanimivo. No? Meni se celo zdi, da ni čist jasno, a ona kaj več ve, ali kaj prekriva, ali ne. Ne? In moje izhodišče že v prvi verziji, pa potem še posebej, ko sva z Uršo res delala ta neko, bi rekel, glazuro v scenariju, je bilo, da v filmih vedno hočemo vedeti več, kot vemo v realnem življenju. V realnem življenju in ti zdaj, ko sem videl pogovarjava, jaz ne vem, kaj si vi mislite o meni. In v filmu pa vedno hočemo vedeti, kaj kdo misli, ko komunicira z nekom. Ne? In ta konec, v katerem se nič ne razjasni, je pač za meni stanje družbe, v kateri se enostavno producirajo afere, ki se nikoli ne razjasnijo. In to, kar sem prej rekel, v resnici se peko pravi za ta lik Leje, začne šele po odjavni špici. Skratka, te zadevo je sleko prej prišle ven, tam je bil lik, ki je vse to fotografiral. V današnji medijski družbi se res ne da skriti. Damjan, kaj za zaključek, v bistvu zelo pomembno, distribucija filma v Sloveniji je že dogovorjena, oziroma tudi se kaj dogaja v tujini, če veš, mislim, da je pomembno povedati. Zdaj, v tujini imamo nekaj dogovorov, ravno prejšnji teden smo dobili ponudbo za italijansko distribucijo, kar se festivalov tiče, so stvari fajn, je ogromno ponudb, v Franciji štarta v Montpellieru, v Nemčiji imamo že, mislim, da je film tako nekako skoraj do januarja festivalsko razprodan. Kar se pa Slovenije tiče, je pa povabljen na LIF, mislim, da bo 15. ali pa 16. novembra imel ljubljansko premiero in takoj naslednji dan potem gre tudi v kino. Super, želimo veliko sreče in v bistvu upam, da tudi FSF in vse, kar se dogaja okoli njega in okoli vašega filma, da bo pripomogel k še bolj uspešni distribuciji. Hvala. Deva še izkoristiti par zadnjih minutk in spregovoriti še o filmu Meje, kratkem filmu Meje, ki ga prikazujemo danes. Matjaž Mrak, ki je direktor fotografije pri tem filmu, prihaja v Portorož, vendar nažalost prepoznal, da bi sedel še tukaj z nama. Lansko leto, ko smo ob 18. edici festivala, smo tudi sami odreagirali nekako na začetek te tako imenovane migrantske krize, ne, in smo tudi sami podali neko izjavo kot festival in celo zbirali sredstva za begunce in odšli na mejo v bistvu pogledati, kaj se je dogajalo. Ti si pa potem 24. oktobra si pa postavil pač kamero na to polje, blizu, verjetno ti iz Krškega prihajaš, ne? Torej blizu te meje med Dobovo in Krškim, kamor se kolona vila. Zdaj, kako, a si to že prej videl, si tam šel ali je bila to ideja
tam jo postavimo, vračamo k vseh bratom Lumière, torej k tej postavitvi statične kamere in demo videti, kaj bomo posneli, ali si imel koordinate, si vedel, kdaj bi prišli mimo, ali kamera stala tam še dlje, ali je bila par dni, ali sta se z Mrakom dogovorila karkoli? Zdaj, jaz sem, že ko se pač ta val najprej migracije sprožil čez Mačarsko in ko bilo jasno, da bo prišel tudi na slovensko stran, nekako začutil kot avtor, kot človek, nekaj se mi je zdel, da na nek način treba reagirati na neki tako groznega, izjemnega, kar se dogaja. Zdel se mi, da je to neke vrste epilog k mojemu filmu Razerni deli, kjer sem na isti lokaciji snemal 13 let predtem igrani film, zdaj se naenkrat realnost iz fikcije, realnost prije dobesedno na isto lokacijo sem. In mi da z Matjažem sva bila na meji prvi dan, ko je prišla prva kolona, ki je stala, ki jo najprej niso spustili, ki so jo blokirali na No Man's Land med Slovenijo in med Hrvaško. Bila sva s kamero tam in jaz sem bil čist, ko bi rekel, zbegan zaradi tega, ker sem imel moralno dilemo, kaj zdaj kot avtor tle pravzaprav sploh lahko povem o vsem skupi, ko da ni že dost grozno. In Matjaž je sicer nekaj snemal, jaz sem tam z nekimi otroci igral nogomet in potem so se vrnila domov in niso v resnici posnela nič. Ampak cela ta ideja me še vsem, oziroma ta tema vsem se mi je zdelo, da je to pomembno in da na nek način treba registrirati. In potem sem, to je bilo še par dni kasnej, sem doma dost tako intenzivno primešljeval vsem skupi in sem se spomnil enega eseja od Trifoja, ki pravi, ki govori v začetku filma in pravi, na eni strani je Méliès in spektakl, na drugi strani je Lumière, ki je dokument. In v resnici sem pomislil, kaj, če bi naredil film brez teksta, brez dialoga, brez glasbe, brez montaže, konc koncev tudi brez režije. Skratka, tako kot pri Méliès pride vlak na železniško postajo, tako tle pride pač ena človeška reka proti nam. In to je bilo v petek popoldne, poklical sem Matjaža, Matjaž je rekel, kdaj se, neko jutro zjutri in sva zjutri šla. Sva prišla na mejo in sva se postavila najprej na eno stran, kjer ni bilo nobenega, 3 ure sva tam čakala. Potem sva pod enega novinarja od Associated Press dobila informacijo, da obstaja možnost, da jih vozijo, ker v mesto ene so vozili z busi, ene so peljali čez polja, ene so kar ustavili, skratka, bila je blazno konfuzna situacija, helikopteri so preletavali, mislim, tako na pol vojno stanje je delovalo in potem sva se mi da postavila tle in sva čakala približno 4 ure. 4 ure sva čakala in potem se je zgodil to, kar se je zgodil in zdi se mi, da včasih enostavno lahko v enem kadru poveš vse, kar si hotel povedati in tako nastal ta film. Super, bi se zelo iskreno in zelo nekako, mislim, da še premalo imamo nekako odzivov, čeprav smo zasledili, ko smo zbirali filme, da je se nekako slovenskih avtor, režiserk in režiserjev ta situacija prijela in so odreagirali nekako na to, ne, ampak upam, da bomo uspeli še malo bolj te neke družbene probleme reflektirati tudi v filmih in mogoče iskati neke odgovore, ne, da jih pač preko umetnosti podajamo oziroma si odgovarjamo. Jaz upam, da ne bo ta tvoj film izkoriščen zdaj, ko se zadeva nadaljuje, ne, ta problem ni rešen nikakor, da ne bojo filma tvojega uporabili, pa bojo iskali neke pripadnike islamističnih skupin, ki so prihajali mimo, da bojo po obrazih iskali, pa ne, malo se zdaj zafrkavam, ne, hočem reči, ampak ko je bil film končan, ste vedela oba, si vedel, da je to in praktično Jaz moram povedati, mislim, to je res nenavaden proces tega filma, je, da ja, oba sva vedela. Mislim, takrat, ko je kolona šla mim, sva oba vedela, da imamo narejen film. In potem sva šla pogledati še v Brežice, kjer je ta sprejemni center, ker je tist dan ravno gorel, neki šotori so goreli in sva šla pogledati. Tako da sva sedela potem prek ceste, tam sva jedla neke čevape. Okrog najo so bili novinari iz Španije, Francije, Nemčije, skratka, bilo je res kot neka Kazablanka leta 1944. In to je nek svet, ki je meni zelo poznan. Jaz v Brežicah sem rojen, tam
tako, ker sem iz Krškega, nimamo bolnice in hodimo v Brežice se rojevati, umirati, skratka, Brežice so mi domač kraj. Naenkrat je prišel en svet sem in naenkrat vidiš, kako smo vsi povezani, kako je ta neka mehnost v resnici samo neki latentnega, ampak da smo vsi skupaj del enega sveta. Ne. Tako da, film, mislim, vedela sva, da je film narejen. Jaz sem napisal v treh stavkih in to, kar je zanimivo, je, da sem v treh stavkih napisal to, kar so v resnici posnela. Polje, napisal sem kičasto slovensko polje, odaleč pride kolona ljudi, grejo mimo, pridejo v bližnji plan, vidimo jih vse, gledamo jih, imamo možnost interpretacije, meditacije, odidejo, ostane polje v istem kadru, ki ni več isto polje, ne vidiš ga isto, kot je bilo prej. Tako bilo napisano, tako so posnela. To sem v petek poslal. Zakaj to govorim? Zaradi tega, ker so se potem vračala domov proti Ljubljani in bilo je vroč dan in sonce je žgal, midva se tam tist dan bila, tako da so bila nekako malo od vsega skupaj, od te neke, bi rekel, grozote, lepote, pretresenosti in nega avtorskega zadovoljstva, da so to posnela, so se peljala domov in je pozvonil telefon in je bil Dane, moj producent, in je rekel, ti, veš kaj, ravno kar sem prebral ta, ker sem poslal Matjažu njemu, sem rekel, ravno kar sem prebral ta tvoj scenarij, meni se zdi čist zanimiv, kdaj bi pa ti to posnel? Svega, mi smo ga že posneli, no? Tako da je bil film posnet pred, je producent sploh scenarij prebral. Odlično. To je želja verjetno vsakega producenta, da bi se to dogajalo. Pa tudi režiserja, da bi se kar sam posnel. Ne, da. Damjan Kozole, Ernej Šugman, zahvaljujem se vama za gostovanje na Zajtrkih z avtorji. Veliko uspeha ob torej, distribuciji oziroma nadaljem življenju Nočnega življenja. Tudi meje, upam in sem prepričan, da bo videl veliko mednarodnih festivalov. Ernej, še tako, le tako naprej. Upam, da še v več filmih, pa v manj gledaliških predstavah, čeprav je to tudi nemogoče, ne, igravci, igravke tlele preživite z zahvaljujoči gledališču predvsem, ne, to je ta naš večni problem, ne, ki bo težko rešljiv, ne, oziroma upamo pa vsi, da bo še več vlog, da boš ti naslednji film celovečerec posnel preko v 7 letih, recimo, ne, da bo tudi, kar se tiče obljube ministra včeraj, da se bojo vremena Krajncem zjasnila, ne. Moramo verjeti, nimamo kaj, ne? Moramo verjeti. Ja. Hvala lepa še enkrat. En aplavz, prosim. In naj samo še napovem, da se v studio vračamo ob 14:30, ko bo na sporedu torej prvi del strokovnega programa, to je AJPA, strokovni posvet, pravice so vaše. Bodite z nami na AKTV in na fsf.si. Hvala lepa. All right.